Določene znamke me nikoli ali pa zelo redko razočarajo. Recimo Subaru. In preden me kdo napade, da sem Subaru fan. Ne lastim si Subaruja, ne obiskujem njihovih forumov, ne hodim na njihova zborovanja in dejansko do znamke Subaru čutim enako pripadnost kot do katerekoli druge. Izkušnje so tiste, ki so mi pokazale, da Subaru pač redko zgreši. Tole je novi Outback. No, ni novi, ker je na trgu že nekaj časa, je pa nova kombinacija dizelskega motorja in samodejnega brezstopenjskega menjalnika Linear-Tronic. Tak menjalnik smo že preizkusili v modelu XV pred časom in nad njim nismo bili posebej navdušeni, je pa res, da je bil takrat povezan z bencinskim motorjem, to je pa sploh prvič, da je z dizelskim. Pri takšnem dizelskem bi stanje vseeno moralo biti malce drugačno, ker dizel ponuja bistveno več navora že pri nizkih vrtljajih in zato ob vsakičnem pritisku na plin ne bi smelo biti tistega tuljenja motorja. In ga dejansko ni, ker zaradi večje količine navora sploh ne potrebujem držati plina toliko časa in tudi vrtljaji se ne dvignejo tako visoko. Brezstopenjski menjalniki se mi vedno zdijo malce hecni, ker ves čas poskušajo držati vrtljaje motorja v najbolj idealnem območju, razen seveda, če močno pritisnem na stopalko za plin. In zato mi je običajno dejansko ljubše ročno prestavljanje, kakršnega omogoča tudi Outback s temi ušesci in 7 vnaprej sprogramiranimi prestavami, ampak po slabih 2 urah vožnje opažam, da menjalnik deluje tako dobro, da dejansko nimam potrebe, da bi prestavljal sam. Glede na to, da je Outback najbolj premijski Subaru in da kot edinega tekmeca imenujejo Audija A6 Allroad Quattro, je nekako logično, da je tudi ta avtomobil moral dobiti samodejni menjalnik. Kakršnega koli že, ta je prav fin. Sicer pa, če vam ni pomembna le kombinacija dizelskega motorja in samodejnega menjalnika, pa čeprav je z njo Outback postal še boljši potovalnik, vam lahko povem, da je tole zelo dober avtomobil, ki ima ogromno prostora z 20 cm oddaljenostjo od tal je ta križanec še 5 cm bolj oddaljen kot Legacy, pogon pa gre seveda vsem 4 kolesom. Kaj pa ste od avtomobila, ki je ime dobil po avstralski divjini, pričakovali? No in če ga ne bi mučila dokaj visoka cena, ki je v bistvu pričakovana, bi ga marsikdo verjetno imel v garaži. Mogoče tudi jaz in ne, nisem noben skriti Subarujev oboževalec.